Evroskepticizem je normalna posledica neoliberalnih politik, konzervativcev, liberalcev in tudi socialnih demokratov, ki že desetletja vladajo Evropski uniji in so v desetletju reševanja bank in krize popolnoma pozabili na ljudi. Zniževale so se pokojnine, zniževale so se plače, zdaj lahko govorijo, skoraj vsi tukaj so del teh skupin političnih v Evropski uniji. In normalno, da potem desni populisti jezo in frustracijo teh ljudi, nezadovoljstvo kapitalizirajo.